da, čeprav to ni odvisno samo od obrambe, mislim, da je za to zaslužena cela ekipa. Jaz upam, da se bo to čim dalje nadaljevalo. Seveda, za mene je to dobra motivacija, če golman ne dobi gola, upam, da bo tako dalje čim dalje. Ja, pač dobro, oni igrajo svoj način igro, mi pač tudi igramo svoj način, ne poskušamo se preveč obrnevati z njimi, mi pač damo vse od, pač ko poskušamo dati vse od sebe. Danes se pač nam ni uspelo zadeti, verjamo, da bo v četrtek boljše. Res da ne, čeprav verjetno bomo pogledali kakšne kasete, se poskušali čim boljše na njih pripraviti. Mislim, da niso neki, da so premagljivi, upam, da nam to uspelo. Ja, seveda, brez njih tak ne gre, tako kot smo proti, mislim, če bo vzdušje tako, kot je bilo zdaj v četrtek, verjamem v naš uspeh. Ja, bomo videli, jaz upam, da sicer ne, čeprav jaz bom dal vse od sebe, tako kot verjamem tudi cela ekipa, pa bomo na koncu videli, kako bo. Ne, jaz upam, da ne, no, čeprav verjamem, da bo Škoti težko, težke tekme, samo bomo videli.